Dobro večer. Zavod za gozdove Slovenije je leto že 25-tič izbral najbolj skrbne lastnike gozdov. Na slovesni podelitvi priznanj v Sevnici so izpostavili pomen nege mladega gozda za oblikovanje odpornih in trajnostnih gozdov ter dobrega sodelovanja lastnikov gozdov z javno gozdarsko službo. Več pa v naslednjem prispevku. Vsaki od 14 območnih enot Zavoda za gozdove Slovenije so izbrali lastnika gozda, ki stopa po zglednem gospodarjenjem z gozdom. Na današnji dan počastimo 14 lastnikov, ki si prizadevajo k izvajanju del skupaj z javno gozdarsko službo, skrbijo za svoje gozdove, dejansko tudi so promotori in svetilniki varnega dela v gozdovih. Nagrajencem priznanje veliko pomeni. Pa pomeni mi ogromno, da sem med takimi ljudi, ki se ukvarjajo s istim poslom, kot sem ja, in držijo do gozda. Potem, kar vidim, da je največ moje generacije, mlajši ljudi nismo, si isto starejši, tako da sem vesel tega, da smo se srečali tukaj. Vesno gospodarim na 40 hektarjem velikem posestvu, od tega predstavlja skoraj 30 hektarov gozda, še 6 hektarov imam v nastajanju gozda, ostalo so pa kmetijske površine. Podedoval sem po očetu en del 16 hektarov, ostalo sem pa dokupoval v zadnjih letih. Kukor toliko skušamo dobro gospodarno, se pravi dobro gozdarsko in kmetijsko prakso, drgitla pa gozdarsko pač. Se pravi, od poseka nege gozda. Tako rekoč mi rekel, starši so tako gospodarili, da imamo mi tudi donšike in nekako s tem namenom tudi mi zdaj gospodarimo za naše naslednike. No. In s kakšnimi težavami se najpogosteje soočajo? Negativni izziv je to, da je pač cena gozdnih sortimentov tako rekoč padla, no. Kar je, vemo, tako tržno slabše za nas. No. Drugih izzivov lahko rečem, da niti ne. No. Imamo velike izzive, kot je bilo danes lepo rečeno, žal kubiki iz gozda ne bodo mogli finančno pokriti vseh tistih ciljev, ki jih imamo in bo treba, preveč bi rekel, če bi rekel, neka družbena pogodba, ker bomo tudi iz drugih sredstev lahko te cilje dosegli skupaj, ne samo lastniki. Na Zavodu za gozdove ocenjujejo stanje slovenskih gozdov kot dobro. Lahko rečemo, da dejansko dobra 2 milijona kubičnih metrov poškodovanega lesa kljub temu še ne predstavlja tako velike poškodovanosti gozda, kot je bilo to naprimer v žledolomu ali v večjih obsežnejših vetrolomih. Je bila pa letos rekordna poškodovanost gozdne infrastrukture, predvsem v avgustovskih poplavah. V Sloveniji je nekaj več kot 400 000 zasebnih lastnikov gozdov, ki imajo v lasti približno 3/4 slovenskih gozdov.